Ksenija Čerče je umetnica, ki uporablja v svojem ustvarjalnem naboru ravno tako popek in glavo hkrati. S tem hočem povedati, da je popek razumen kot intuicija, talent, neko nekontroliranost in po drugi strani glava kot intelekt, misel, ideja in neka kontrola. V osnovi lahko govorimo kot o izrazito konceptualni umetnici, ki pa v začetku začne z idejo in jo potem počas postopoma v nekih fazah prekroji v likovno delo, ki se manifestira pač v ponavadi v slikarskem izrazu, se pravi v, čist konkretno v sliki. Njene slike so zaradi tega nekoliko drugačne v samem doživljanju. V tem smislu, da ko gledamo njene slike, ki so neke vrste kolaži ali pa ki so plastenja, ne občutimo te teže, ki jo sicer doživljamo, ko pač gledamo klasičen primer kolažiranja, ko umetnik pravzaprav nanese eno plast, potem pa sledi popravljanje in gre spet in druga plast, čez in tretja in s tem slika dobi neko maso, neko težo. Ksenija Čerče v začetku samega nastajanja njenih slik zelo natančno postavi idejo in jo potem v procesu priprave na nek način očisti vse odvečnih potez, da na koncu na nosilc, ki ga izbere, da samo toliko barve, kolikor je pač nujno potrebno za to, da lahko potem pride njena ta osnovna ideja, ki stoji odzadi do izraza. Za Ksenijo Čerče je značilno izredna barvna natančnost, se pravi razmišljanje o barvnih odnosih in pa o globini likovnega polja. V tem smislu se približuje tako imenovanemu čistemu slikarstvu in tudi pri njej je značilno, da je značilna ta vprašanje robne risbe. Zato njene slike nikoli niso okvirjene in se širijo čez rob okvirjev. Ksenija Čerče je najprej študirala na Naravoslovno-tehnični fakulteti smer oblikovanje oblačil in tekstili. In tam se je spoznala z vsemi tekstili in nekje vzpostavila svojo afiniteto do vseh teh materialov. In potem, ko je pač študirala še na Akademiji za likovno umetnost, je nekako inkorporirala vse to svoje znanje tudi v svoja slikarska dela, ki jih zdaj uporablja na ta način, da te tekstile kombinira in so na nek način primarni, osnovni nosilc, na katerega potem ona z barvo, ki je v tem primeru pač akril, poseže z minimalnimi intervencijami. Poleg tekstila, ki ga Ksenija Čerče neprestano uporablja v svojih likovnih delih, so določene stvari, ki se tudi
neprestano ponavljajo v njenem slikarstvu. Ena izmed stvari je pisava. Ali je to v tem primeru gruzijska pisava, ali je to pisava nje in gre za neko iskanje lastne identitete skozi pisavo. Potem so v zadnjem času so se začeli pojavljati dežniki. Seveda ne moramo iti mim knjig, ki nekako predstavljajo pomemben del njenega ustvarjanja, knjig umetnika, pravzaprav umetniških del. V tem primeru, pri tej razstavi je še mogoče najbolj očitno ta prepovedana tehnika prav izražena v robovu knjig, kjer je umetnica skrila ta kodo, informacijo, umetniško delo, da je pravzaprav prikrito v čem, ker je odkrila, da je bilo to pogost način kodiranja določenih, včasih tudi obscenih informacij, ki so bile prepovedane in jih je potem zdaj, avtor te knjige ponovadi nekako na skrivni način vsem ukomponiral v knjigo. Preden se njena ideja na nek način manifestira v končni podobi, ki je pač v tem primeru pač slika, je vedno na začetku ena ideja. Te ideje črpa iz različnih sfer. Naprimer, dostkrat so to lahko fotografije, zelo jo inspirira tudi zgodna renesančna umetnost, ki jo je v prejšnjih ciklih dostkrat uporabila v svojih likovnih delih. To potem ona v nekem postopku abstrahiranja prenese na sliko. Po drugi strani umetnica uporablja zdaj za svoje cikle, ne, vedno no, zanimivo prikrivanje tehnik. Ne. Za Ksenijo Čerče lahko rečemo, da je bila prelomna razstava oktobra 2002 tukaj v galeriji Kurna z naslovom Hortus Conclusus, zaprti vrt. Že v tistem času prišla neka ideja nepotrebnosti poimenovanja vseh informacij, ki so noter zakodirane v teh slikah in je zato prvo to serijo iz tega cikla imenovala pač skrivnostne tehnike. Potem so prišle na vrsto slišne tehnike, ker so bile pač tako imenovane slišne slike. To je bilo leta 2006. 2009 je v Kurni naredila razstavo Nič ni slika in je imenovala te svoje tehnike Nobene tehnike. In leta 2015, ob tej razstavi Barva prepovedanega, se te tehnike imenujejo prepovedane tehnike. Ksenija Čerče je zanimiva umetnica, zaradi tega, ker uporablja koncept in čisto slikarstvo hkrati. In njena največja kvaliteta je pravzaprav to, da zna koncept pretvoriti v likovni jezik. Že njene konceptualne ideje so dovolj močne, njene fotografije, njeni videi, njene zvočne inštalacije, so dovolj močne za samostojne razstave. Ampak, kakor da za Ksenijo Čerče to ni dovolj, ji ideja in koncept vedno služijo za to, da preveri svojo likovno občutljivost. In te slike so pravzaprav
odraz pravzaprav in njenega intelekta in njene občutljivosti. Ksenija Čerče je zato ena najbolj zanimivih slovenskih umetnic zadnjega desetletja.